Samo zaščitno vedenje tako stanovalcev, teh je prek 200, kot zaposlenih je v tem času nujno, se zavedajo tudi v Krškem domu starejših. Na drugi strani pa je, da z kontroliranimi obiski poskušamo zadržati in obdržati neko situacijo, ki bi bila čim bolj varna in bi nas varovala pred vnosom virusa v našo hišo. Obiski tako potekajo drugače. 6 ljudi, se pravi 6 naših stanovalcev ima lahko hkrati obisk, plus zdaj v poletnem času tudi v parku kakšen več. Obiski so praviloma zunaj, razen za stanovalce, ki bi težko prišli ven ali pa njihovo zdravstveno stanje zahteva, da to ne bi bilo varno. Pri dementnih osebah je bila telefonska vez, ki so jo med zaprtjem doma zagotavljali, nemogoča, pravi Jadranka Milat, ki v domu obiskuje teto. Razum nam reče eno, ne, da to ravnanje in ta absolutna previdnost je zagotovo v redu. Po drugi strani nam je pa težko, ker je takim osebam težko to razložiti, da bi pravilno dojele težo te situacije. Ne. Sploh z masko, dodaja. Prijazen se mora bo z vsem, ne? Tako je življenje, ne gre do tega. Tudi v Brežiški in Sevniški enoti doma upokojencev in oskrbovancev Impolca izvajajo obiske po predhodnem dogovoru. Izhodi stanovalcev so še vedno odsvetovani strani Nacionalnega inštituta za javno zdravje, zato v bistvu svojce, stanovalce tudi naprošamo, da izhode omejujejo na najnujnejše opravke. V domovih so seveda uredili sive cone za oskrbovance s sumom na okužbo. Zaradi potreb izgradnje sive cone smo eno sobo namenili te sivi coni, zato smo bili prisiljeni zmanjšati oziroma trenutno pustiti dnevno varstvo in pa eno posteljo. V domovih so svojcem hvaležni za njihovo potrpežljivost in sodelovanje v danih razmerah, saj le tako lahko poskrbijo za varne obiske in izhode.